Topel in dober večer vam voščim in vas vse zbrane lepo pozdravljam na osrednji prireditvi Šmarske občine ob slovenskem kulturnem prazniku. Pregovor oziroma priljubljena krilatica, kar se Janezek nauči, to Janez zna, velja domala za vse osvojene veščine in naša znanja. Ko pa smo pri kulturi, takrat veste, smo pa celo življenje janezki. Kulture se namreč nikoli ni mogoče do konca naučiti, jo obvladati, jo znati. Je pa mogoče, to vam zagotavljam in to veste tudi sami, vse življenje neskončno uživati ob učenju, osvajanju, poustvarjanju, gledanju, poslušanju, igranju, petju, risanju, slikanju in branju. Naše življenje oziroma kar mi sami smo učilnica za kulturo. Z našo prireditvijo nocoj želimo pokazati, da učna leta za kulturo niso nikoli sklenjena, nikoli zaključena, da za kulturo ni nikoli prepozno, prezgodaj pa tudi ne. V februarju se beseda kultura uporablja skoraj da rutinsko, vsakodnevno. Polna ušesa jo imamo, polna usta, kar migota nam pred očmi. Ampak veste, bistvo je res o čem včasih skrito. In nocoj ga želim izpostaviti, namreč, ne gre za to, kaj preberemo, kaj slišimo, kaj vidimo in ustvarimo. Gre za to, kaj s tem pridobimo, kako spremenimo sebe in druge. In s kulturo ne pridobivamo le kot posamezniki, ampak pridobiva cela skupnost. Ker posameznike v skupnosti marsikaj druži in enači, tudi naš župan, ki nam ob kulturnem prazniku nocoj namenja svoje razmišljanje, razmišljanje naše skupnosti. Gospod Laši Zlakar, župan občine Šmartno pri Litiji, prosim, da nam spregovorite. Dobar večer in lepo pozdravljeni na prireditvi ob kulturnem prazniku. Med nami pozdravljam poslanca državnega zbora magistra Franca Propsa, litijsko podžupanjo Jano Roše, našega novega podžupana Darka Vidica, prejemnike zahval in seveda slavnostno govornico gospod Jelko Entol, predsednico društva Lin. Pozdravljam tudi direktorje in ravnatelje naših zavodov, predstavnike kulturnih društev, vse nastopajoče in seveda vas, cenjene občanke in občani. Kultura ima v naši občini posebno mesto. Sam osebno jo razumem ne le kot organizacijo dogodkov in njihov deleževanje, temveč kot način pripadnih v družbi. Kultura živi v nas vseh. Verjamem, da si vsi s svojim prispevkom želimo nadgraditi skupnost in v določenem trenutku ta prispevek prenesti tudi na prihodnje generacije. Tudi naši predniki so namreč verjeli v enake vrednote, zato imamo Slovenci na področju kulture danes veliko pokazati. Vsaka prihajajoča generacija bo, upam, želela ponesti lestvico še višje. In prav je tako. Prav je, da vsak od nas želi preseči dosežke svojih prednikov in hkrati upa, da bodo naši zanamci še boljši od nas. Kot verjetno že veste, smo v preteklem letu obeležili 20-letnico ustanovitve občine Šmartno pri Litiji. Letos pa mineva 20 let od začetkov delovanja občinske uprave. Ob ustanovni seji in primopredaji poslov sva z mojim predhodnikom, gospodom Rajkom Meserkom, skupno ugotovila, da je prav, da vsak novi župan stori kakšno dejanje, ki ga njegov predhodnik morda ni uspel. Sem tretji župan občine Šmartno pri Litiji, kar mi pravzaprav daje možnost, da pričnem s tradicijo, ki bo morda prestala preizkušnjo časa, morda ne. Dejanje se mi zdi kulturno in morda prav zato še kako primerno in vredno današnje prireditve. Prva moja odločitev je, da svojima predhodnikoma na mestu župana izročim zahvalo za njuno vodenje občine. Na oder v ta namen vabim prvega župana občine Šmartno pri Litiji, gospoda Milana Zlakarja,
in mu izročam zahvalo za vodenje občine v prvih treh mandatih v letih od 2002 do 2014. Prosim. Seveda tudi gospodu Rajku Meserku, ki pa žal danes zaradi odsotnosti ne more biti na tej prireditvi. Ne glede na to, mu izrekam zahvalo za vodenje občine v letih od 2014 do 2022 in vas vse naprošam za en aplavz. Občine Šmartno pri Litiji se je zvrstilo veliko oseb, ki so svojimi dejanji pripomogli, da je občina danes tam, kjer je. Med njimi ste tudi vi, ki ste danes na tej prireditvi. Na tem mestu v svojem in v imenu občine izrekam zahvalo vsem vam. Druga odločitev pa je bila sprejeta z ozirom na pretekli mandat in s tem namenom želim podeliti še dve zahvali za minulo delo v lokalni skupnosti. Na odr vabim gospoda Janeza Tomažiča in mu izrekam zahvalo za njegovo delovanje na mesto podžupana v mandatu 2018-2020. Na odr vabim gospoda Borisa Doblekarja in mu izrekam zahvalo za njegove aktivnosti in doprinos v času njegovega poslanskega mandata v Državnem zboru Republike Slovenije. Še enkrat hvala vsem. Cenjene obiskovalke in obiskovalci, vam pa seveda še povabilo na ostale dogodke v mesecu kulture. Želim vam prijetno druženje in lep večer. Hvala tudi vsem njegovim predhodnikom in tvornim sodelavcem v naši lokalni skupnosti. Učenje in kulturno delovanje za prihodnost, če smo modri, vedno naslonimo tudi na preteklost. Dostikrat so nam že povedali, da se skozi ljudsko izročilo ohranjajo najlepše vsebine. To še posebno velja za pesmi in napeve. To so v bistvu največje uspešnice, ki jim rodovi ne pustijo pozabo. In če že v šoli prično z negovanjem spomina na našo ljudsko izročilo, se to otrok dotakne, z nekaj sreče ponotrani in kasneje prenese dalje, na njihove otroke. In tako je krog neke skupnosti sklenjen. Če naslednje pesmi nimate oziroma nimamo v svojem železnem repertoarju, nam jo nocoj osvežuje otroški pevski zbor osnovne šole Šmartno. Primaknili pa bodo še eno aktualnejšo. Na sosti.
zapisan dober tekst nas sporočilo navduši. Dotakne se nas, pusti vtis in nas tako kulturno spremeni. Prav tako je sliko in z njenim motivom, pa skladbo, ki poplesuje v naši glavi in si jo brundamo tako nezavedno kar cel dan. Pravzaprav vse okoli nas pljuska ocean v kulturi. Nocoj so z menoj izjemni pomočniki, poleg pevcov in pevk seveda, in imenovala jih bom kar konstruktori domišljskih svetov. To je 6 sodelujočih v literarni delavnici z naslovom Rekreativno pisanje Stanko Hrstel. Vsi pa so člani društva Lila, sekcije Lila piše. Obdruženi v delavnici so se želeli obbrusiti za dobro pisanje. Dobili so sila raznolike teme in istočnice za pisanje. Marsikdo med nami jo navodilu zamrznil. Kakšen bi se hahljal oziroma preširno režal. Drugi globoko zamislil, ampak naši literati so šli vase in pisali. Za pokušino, za učne trenutke. In nocoj bodo z vami delili nekaj odlomkov. Istočnice pa jim bo posredoval Darko Vidic, vodja javnega sklada za kulturne dejavnosti v močne izpostave Litija. Sklad je namreč poskrbel za izobraževanje obliki delavnice, vodila pa jo je pisateljica in vsestranska ustvarjavka Stanka Hrstel. Darko Vidic, prosim. Pripravljaš kosilo? Po pultu in po tleh se polijo omaka. Obrneš se, sežeš po krpi. Ako hočeš polito pobrisati, madežu ni nikjer. Skozi zgodbo povej, kaj se je zgodilo, razlog naj bo čim bolj neverjeten. Neverjetno. Kar sem zagledala, me vrlo iztira. Omaka se je dišeče ovijala okoli kuhinje, še malo origana, in timijana v rdečo-oranžno zmes. Potem pa obrat za 100 stopinj. Omaka se je znašla na tleh. Nekaj pa jo je še steklo odprt predal kuhinjske omarice. Kaj se je zgodilo od politja naprej? Z nadzvočno hitrostjo sem segla po krpi. Madež se je zvijal, rasel kot rižev narastek, se je razpočil pisano svetlikajoče balončke, ki so se dvigovali proti stropu in se tik pod njim razpočili. Za seboj niso pustili nobenih sledi moje slastne omake. Še zadnji balončki iz kuhinskega predala so se ujeli brezmadežno močistje bel predpasnik. Sama pri sebi sem se spraševala, pa kakšno novodobno omako sem kupila v koferju. K sreči še nisem vrgla praznega kozarca v smeti. Začela sem brati sestavo, a nisem našla nič nenavadnega. Moj pogled pa se je ustavil na drobnem tisku, kjer je pisalo. Opozorilo. Pazite, da se vam omaka ne razlije po tle. Se boste v tem primeru ostali brez kosila ali pa večerje. Najvažnejše pa je, da omaka ne pušča nobenih madežev. Literarni junak se zjutraj pogleda v ogledalo. Zgodaj je še, ni še povsem buden, a za njim so zmedene sanje. V glavi se začnejo vrteti misli, notranji monolog, asociacije. Zapiši njegovo razmišljanje kot personalni povedovalec. Ogledalo. Skozi špranje posije sonce, ki me prežene do potoka. Pogledam se v bistro vodo. To pa nisem jaz, me spreleti. V vodi sem videl odsev dolgolasega bradača s tanko priprtimi čemernimi očmi, ki so zlovešče gledale vame. Kaj sem jaz sanjalo, me spreleti. Pred nekaj trenutki sem bil gospod v zlikani obleki s kravato in klobukom. V doročju sem držal poslovni kovček. Peljal sem se z Mercedesom in ravno sem odhajal z enega poslovnega sestanka na drugega. Razmišljam, kaj se je zgodilo. Počasi se dokončno prebudim, ter spoznam, da sem to jaz, Valentin, ljubljanski trošek.
sonetu opiši večerni sprehod literarnega junaka. Na kaj je treba klošarjem na sprehod? Se vedno zunaj so na svežem zraku. Ves dan pa živijo na turiste nekot, za njih končajo dnevi se v mraku. Iz dneva v dan se ritem ne spreminja, vsak dan za njih je nova loterija, nihče od njih se včeraj ne spominja in nikdar njih ne moti anarhija. Prav vse priboljške med seboj delijo, kot bratje in sestre na ulici žive, kako težko bo jutri, ne skrbijo. So brez naslova in brez stanovanja, preživljajo od dobrega se ljudstva. Zakaj so taki, se jim več ne sanja. Napiši nelogično besedilo. Nogami, pritrjenimi na strop, je visel z glavo navzdol in dajal navodila. Odprite steno in jo zavihajte pri strani, da se sence ne bodo spotikale obnjo. Začudeno so ga pogledali in si dali opravka zvijanje v stene. Nekdo se je želel obesiti z rokami na zavihek in se zagugati. Zresnite se že enkrat, je rekel poveljujoči. To je delo in ne zabava. Pripraviti moramo prostor, da bo vas zasijal, ko bo vstopila ona. Glavna med glavnimi, najlepša med vsemi. Literarna junakinja se v mraku zdrami na robu pločnika. Bolijo glava, na njej zatipane plivo tekočino. Zgodbo o dogodku pripoveduj sodelavki oziroma prijateljici. Včeraj je bila ena divja noč, ti povem, samo te prosim, niti besedo ostalim. No, ne moram reči, da sem ponosna nase, ampak včasih je pa super, če spustiš konje izvajati. Vse razumeš? Malo mi je nelagodno, ampak zabava je bila super in takrat jih ravno ne šteje, koliko jih je bilo. To ti povem, da nisem več v najboljši kondiciji. Kako le, že leta in leta eni nisti dolg čas. Malo je bilo čezmero, no to priznam. To sem se zavedla šele, ko so vame bulile neke smrklje in se mi režale. Iz las sem samo motično potegnila nekaj lepljivega. Lahko, da so bile krive pete. No tebi lahko povem, kot bi mi zmanjkalo filma. Res ne vem, odkot vsi tisti roza špageti. Ne spomnim se, da bi bruhala. Sem pa udalila ob nekaj trdnega in to kar konkretno. Odresla sem tiste špagete in ostala. Nekaj bodnanja v glavi mi pa res ne bo pokvarjalo večera, sem si rekla. Noč bo še dolga in sem zabrusila proti njim in šla še na en koktelj. Bolje od tega ne bi. V moji glavi je bilo zjutraj kot na soški fronti. Danes bom težko dočakala tretjo. Ampak te prosim, niti besede, vse veš, kakšni so. To je bil prvi sklop tekstov v docojšnjem programu. Upam, da se bo kakšen od prispevkov razvil v širšo dimenzijo in zaživel tudi drugače kot vajenica. Če pa smo vas s temi odlomki zdravili, naj povem, da bomo publikacijo z izbranimi prispevki delavnice predstavili prihodnji petek v naši litijski knjižnici. Tudi izid knjižice je omogočil Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Litija, ki tako podpira učna leta za kulturo med ljubiteljskimi literarnimi ustvarjalci. Ampak verjetno bi se vam zdaj pa že prilegla glasbena spremljava besedam. Zato bomo k nastopu povabili mladinski pevski zbor osnove Žore Šmartno. Njihova zborovodkinja in profesorica glasbe na šoli, gospa Tadeja Kreča, je prepričana, da morajo učenci in učenke osvajati čim širše dimenzije glasbe in predevanja. Zato bomo slišali dve zelo različni skladbi. Sam
prežema v njeno življenje, jo spreminja in jo dobesedno podžiga k ustvarjanju, lahko spremljamo že dalj časa, oziroma vsaj toliko, odkar se je preselila v Litijo. Postaja izjemna ljubiteljska ustvarjalka, kar ji s priznanji in odličji ter nagradami izkazujejo poznavalci oziroma strokovne ustanove. Je zelo dobra povezovalka podobno mislečih, ki jim je ustvarjanje srž življenja. To slednje ji priznavamo čisto vsi, ki obiskujemo dogodke in spremljamo rast Lile na vseh področjih. Zanjo bi lahko rekla, da je vsestranska kulturnica. Res pa je, da je še nisem slišala prepevati. Zato nam bo nocoj namenila svoje besede. Svoje razmišljanje posvečeno ključnim letom za kulturo. K besedi na oder vabim predsednico društva Lila, gospo Jelko Jantol. Spoštovani obiskovalci, spoštovane obiskovalke, spoštovani in cenjeni gostje, dober večer. Nocoj me je doletela ta izjemna čast, da vam nekaj besed spregovorim o kulturi. Kultura, tolikokrat izgovorjena beseda. Vse prisotno v našem vsakdanu, a vendar spregledana, pastorka v družbi na videz pomembnejših sester. Kultura v zgodovinski preteklosti, sedanjosti, prihodnosti, pa naj gre za likovno umetnost, umetnost pisane besede, fotografijo, film, gledališče, glasbo, kulturo bivanja, medsebojne odnose, ne nazadnje politiko in še bi lahko naštevali. Ob dnevu spomina na našega največjega pesnika ni odveč, da se zazremo tudi vase. Danes je priložnost, da tudi mi kot posamezniki sami sebi nalijemo čistega vina. Kaj pa smo mi postorili oziroma naredili za slovensko kulturo? Koliko knjig smo prebrali? Koliko razstav smo obiskali? Kdaj smo bili na zadnjem gledališču, na operni ali baletni predstavi? Ali zgolj na otvoritvi likovnih del naših lokalnih umetnikov iz ljubiteljskega likovnega društva? Najverjetneje je večinski odgovor enkrat, dvakrat, pri nekaterih pa bi bil celo nikoli. In tu leži srčica alarmantnega stanja, v katerem se trenutno nahaja slovenska kultura in umetnost. Na koncu izpade, da ves ta kreativni trud imaginacije, dobra volja in ogromno prostovoljnega dela večina ne ceni. Kultura in umetnost sta postala tržno blago, kot vse ostalo, ki ne sme biti drago, namenjeno vsem okusom in željam, skratka uniformirano in zvodenelo. Slovenci smo majhen narod, a smo se skozi zgodovino lahko ohranjali z bogatstvom jezika, z inovativnostjo, s tradicijo naših dedov in babic, kljub majhnosti prepoznavni v svetu po lastni ustvarjalnosti in kreativnosti, trdoživosti, če hočete. A temu ne bo več tako, če bomo vse ocenjevali in vrednotili skozi tržna merila in se ozirali onkraj domačega plota, češ da je tam vse lepše in boljše. Narod, ki ne zna ceniti svoje lastne ustvarjalnosti, jo spodbujati in častiti, je v veliki nevarnosti, da kot regradove lučke izgine v viharju postmoderne in liberalnega kapitalizma in na nevarni poti primitivizma, ki daje lažen občutek, da ostaje vsak lahko vse. Če tega trenda kot narod, Slovenke in Slovenci, ne bomo znali zaustaviti in obrniti, se prehodni rodovi ne bodo več pogovarjali in peli slovensko. Ne bodo več vedeli, od kje izhajajo in kdo so. Vsi skupaj upajmo, da se to ne zgodi. V resnici pa je odvisno od nas samih. Od tega je odvisen naš obstoj, še posebno obstoj našega bogatega materinega jezika, jezika, ki je bistvo vsakega naroda. V klišejskem stavku kultura smo ljudje se skriva več resnice, kot je videti na prvi pogled. Kultura mora biti vpeta v vse pore našega življenja, saj le tega osmišlja, mu daje neko dodano vrednost in smisel, identiteto in ne nazadnje nam samim, kot družbi, nastavlja kritično ogledalo. S kulturo v vseh pogledih rastemo, pa naj se zavedamo tega ali ne.
kot posamezniki, ki nam umetniške stvaritve vzbujajo široko paleto čustev, širijo obzorja, izgrajujejo naš moralni vrednostni sistem. Rastemo kot družba, kateri je kultura kompas, v katero smer bomo šli in nam daje konsenz za sobivanje. Torej, bomo sprejeli odgovornost in pričeli na tem področju spreminjati trenutno nezavidljivo stanje slovenske kulture. Upam, pravzaprav verjamem, da bo tako. Hvala lepa. Kritičnih, pa vendar resnicoljubnih, a tudi spodbudnih besedah, ki nam jih je namenila slavnostna govornica gospa Jelka Jantor, pa znova vabim med eksperimentiranje z domišljijo in zaširjenimi peresi naših literatov. Slišali bomo še drugi sklop odlomkov, ki smo jih izbrali, tudi nam v spodbudo, da bi učna leta za kulturo trajala in trajala. In da bi še koga med nami prepričali, da je takšno učenje zabavno in navdihujoče. Mar ne, Darko Vidic? Pripravljaš kosilo. Spet se po pultu polije omaka. Obrne se, sjeziš po krpi, ako hočeš polito pobrisati, madežu ni nikjer. Kaj se je zgodilo, povej skozi zgodbo. Razlog ne bo čim bolj nenavaden. Zazvoni telefon. Obrnem se in s kuhalnico nerodno dalim v posodo, v kateri sem pripravljala paradižnikov omako s origanom. Z odprtimi usti opazujem posodo v letu in hip zatem pristanek na tleh. Tla je prekrila živo rdeča barva z zelenimi pikami. Vzamem krpo s pulta in se obrnem, da počistim ta nered. Kje vsa ta omaka? Kam je v hipu zginila, zakričim. Oh, se zasmeji na glas. Seveda, pozabila sem. Sodelujem v državnem projektu Ohranimo zdravo okolje. Država je vse nam sodelujočim v kuhinje položila posebne talne vloge. Na prvi pogled niso nič kaj posebnega, kot nekakšni niti so. Je sivo rjave barve s kremnicami, pa vendar ni navaden tepih. Izdelan je sprav posebnih materialov, nekakšne žive okrogle celice, prepletene med seboj tako gosto skupaj, da dajo videz in mehkobo kot itison. Hranijo se z umazanijo, odpadki in prahom. Kadar umazanija pade na tla, jo v trenutku vsrkajo vase in predelajo. Same so potem videti še lepše, zato so moja tla v hipu postala čista. Vse, kar je vidno, je bilo to, da je ta nabloga sedaj nekoliko bolj rdeča zaradi omake. Vzorci se nenehno spreminjajo, odvisno od tega, kaj konča na tleh. Moja kuhinska tla so vedno čista in lepa, zelo so odporna, ne lomijo in ne trgajo se, zato jih ne potrebuje menjavati. Ker pa tudi ves čas spreminjajo v barvo, se ne bom naveličana. Torej, moja kuhinja ne potrebuje metel, sesalcev in dragih čistil. Vse se čisti in hranja samo, zato hranjam zdravo okolje z mojo posebno talno blogo. Napiši znanstveno-fantastično zgodbo. Obsega naj med 500 in 1500 besed. Margareta in Antonieta že dol časa prijateljujeta. Veliko si imata povedati in o marsičem razpravljata. Najbolj pa uživata pri pitju Tonijevega kapučina. Ta je tako slasten, dešeč, dober po okusu, lep na pogled, enkratni nasploh, kapučino namreč. Najboljši. Parkrat na teden parkirata svoji limuzinci v hladni senci pod visoko lipo, zakorakata k Toniju in naročita vedno isto. Kapučino. Potem pa ob tisti mali skodelici kapučina prihajajo na dan strastni vzdihi in besede. Kako je dober! Enako se je dogajalo tudi danes. Parkirali sta, odšli proti terasi, na kateri se tako, sta tako radi posedali, še pet korakov do vogala in zagledali bosta svojo priljubljeno teraso in mizo
s pogledom na zelenje in šumečo reko, še dva koraka, še en korak in obrat. Za vogalom pa nič, nista videli ne terase, ne mize, ne stolov. V zadnjem hipu se ustavita, toliko, da nista zgrmeli na ploščad pod teraso. Presenečenja še ni bilo konec. Terasa je izginila. Pravzaprav, čeprav se doslej do gladine reke ni videlo, je bilo danes drugače. Tam je bila reka, nad gladino pa je vrnelo srebrno elipsasto vozilo, iz katerega sta se sprožili dve srebrni roki. Ena je zgrabila Margareto, druga Antonieto. Kar skozi steno sta ju roki potegnili v notranjost. Kaj se je v srebrnem lebdečem vozilu dogajalo, se ne spomnita. Imeli pa sta občutek, da so ju uvodili v uho in da je bivanje v vozilu trajalo celo večnost. Potem se spet spomnita, da sta ponovno stali na vogalu pred teraso s dvignjeno desno nogo. Nogi sta položili na tla, pogledali naprej in zagledali svojo priljubljeno mizo. Vdahnili sta si. Tiho sta se usedli in prestrašeno gledali. Pritekal je Toni, nič ni spraševal, kaj bosta, saj je seboj že prinesel dva kapučina in vodo. Kako sta, se je nasmehnil, lepo kimali sta in začeli mešati po skodelici. Nobenih veselih novic, nobenih doživljajev se nista izmenjali. Nič, prav nič. Le plačali sta in se odpeljali v svojih limuzincah. Drugi dan je v novicah pisalo, da so nad reko videli lebdeti veliko srebrno vozilo. Strokovnjaki so začeli razpredati, da so v vozilo potrebovali ljudi, za katere menijo, da imajo DNK nezemeljskih bogov iz davne preteklosti, ki imajo vodstveni gen. Zaradi zmeščave na zemlji naj bi se sem spet vrnili vesoljski predniki. Ker pa imajo ti na zemlji še vedno več kot milijon potomcev, bodo najprej pregledali teh milijon in iz njih izbrali svojega vodjo. To sta prebrali tudi Margareta in Antonieta, ker sta sami radi vodili ljudi in urejali zadeve, je vsaka zase verjela, da bo izbrana prav ona. Vsaka bi namreč ta svet že znala urediti. Odgodku pa za vsak slučaj nista govorili z nikomer. Tvoj literarni junak se znajde v trgovini na blagajni s premalo denarja za stvari, ki jih želi kupiti. O dogodku naj pripoveduje pripovedovalec, torej oseba, ki je prizor videla. Nakup ali ne nakup. Pred menoj možakar. Kar dva vozička ima napilana in to čisto same drobnarije. Zacrkant. Nekdaj bom na vrst. V glavi si začnem brumati melodijo, da pozabim na čas. Mislim si, ko bo tole blagajničarka poračunala, bom pa že na vrst. Joj, cel kup. Pecilni praški, sladkorčki, medaljončki, piškotki, jogurtki, pomarančke. Kar gledam in se čudim v svoji glavi. Le kam bo vse to šlo, se mi plete v moji notranjosti. Blagajničarka vestno skenira in se na ničesar ne ozira. Glej, šment, vrli mus se spomni, da je pozabil maslo. Blagajničarka mu dovoli, da hitro skoči še po maslo. Jasno, če je že toliko nabral, naj pa še tisto maslo kupi, si mislim. Končno prileze iz ropotajoče blagajne dvometrski račun. Znesek preslišim. Gotovina ali kartica? Praša blagajničarka. Kartica,
odgovori rdečelično veseli možakar. Vleče in vleče vesno po terminalu kartico blagajničarka. Ne prime, ne bo šlo. Po več poskusih odvrne vedno bolj rdeče zariplemu možakarju. Kako da ne gre? To pa neki ne špila. Morala bi potegniti. Se rahlo vstaja. Čakajte, bom poiskal gotovino. In brska po hlačnem žepu in pade nekaj bankovcev z drobižem na pult. In še brska in brska po notranjem žepu, prsnem žepu. Blagajničarka poravnava bankovce in prešteva denar. Moje živce mi že rahlo načenja. Kaj se spravlja toliko kupovat, če pa denarja nima, se mi vrti po glavi. Zdaj bom pa še to čakala in vse druge blagajne imajo še vedno vrste. Joj, koliko imam že dost. Vidim, da jim ni prijetno. O, kakšen ima tale pulover, pa kako se ona prestopica. Še starejša tam ne stoji, pa ne vidijo tega. Lahko bi se kdo našel, pa bi jo malo naprej spustil. Nič od tega. No, še malo v strop pogledam in tiste čgumije in čokoladice v blagajni. Blagajničarka šteje denarna sredstva zelo rdeče za riplega moža. Premalo imate denarja. Stornirati moram račun. Kaj je zdaj to? Še stornirala bo, si mislim in poslušam brundanje za seboj. Nekaj artiklov boste vrnili, naredila bom nov račun in boste lahko poravnali znesek, je uslužna. Po mikrofonu se zasliši glas. Ivanka, blagajna tri prosim, priteče Ivanka. Kaj ima zdaj, vpraša? Stornirati moram račun, ker gospod nima dovolj denarja. Ivanka obrne ključ in stornacija je uspešno izvedena. Začne se izločevanje artiklov. Bomo tole margarino in puter odstranili. To je približno 10 evrov. Tele premium piškotke 12 evrov. Več steklenic temnega piva 45 evrov. Traja, traja in traja. Jaz pa čakam, čakam in čakam. Končno so izločeni artikli, in ponovno se oglasi zvočnik. Nuška, blagajna tri prosim. Se mi že kravžljajo lase. Za menoj, ja kaj je zdaj to? Ali se bo tukaj premaknil? Meni se že fajn mudi, se oglasi mladenič. Dama za njim. Gospodična, zdaj je pa dovolj. Mi tudi tukaj čakamo. Kdaj bomo že končno na vrsti? Veste, jaz imam še druge obveznosti in moram tule vse to prenašati. Prosim, da končno vzpostavite trgovinski red. Z glavo začnem krmajati in vse navedeno opazujem. Ja, tako je danes to, pa nič drugač. Pa sej bom zdaj že na vrst. Končno pride Nuška. Kaj želiš, vpraša? Odnesti moraš tele vrnene artikle, odgovori blagajničarka in zgodba se ponovi. Sken, sken in še enkrat sken do nadaljnega računa blagajničarka. Oh, končno sem na blagajni, se potolažim. Od naveličenosti in nezmožnosti vlivanja v kakšno drugo vrsto je moj obraz poln grimas in ga že rahlo zateguje. Kislega obraza pogledujem proti blagajniči. Črki, kartica ali gotovina? Kartica, odgovorim glasno. Mislim si, kaj pa zdaj, če ne bo potegnila? Oddahnem si, sreči je. Naveličeno odidem iz supermarketa, to štacuno pa ne več, dovolj je. Veliko
veliko naše kulture je brezplačne oziroma široko dostopne, tako da se vam in nam ni treba odločati za nakup ali za nenakup. Od presežka kulture pa najverjetneje tudi ne bomo bankrotirali. Vedno pa je treba, kot domala vsa naša dejanja, sprejemati odločitve. Oditi v galerijo ali muzej, se udeležiti koncerta, odpreti knjigo in brati, naučiti se tujega jezika, obiskovati delavnice in osvojiti veščine, spoznavati druge etnije ali kako drugače poskrbeti, da se nas nekaj dotakne, obogati naše življenje in mu da smisel. Kultura mora zastavljati tudi vprašanja, pa ne vedno neprijetna. Mora opozarjati, mora povezovati in hkrati slikati različne dimenzije, ter nas vabiti, da jih spoznamo, okusimo in morda tudi zaživimo. Izgubila bi se z nadaljnjim naštevanjem, izgubila v pluralnosti in naštetih dimenzijah kulture. Slovenci imamo dan, ki je posvečen kulturi. Takšen dan, ko ni treba v službo, pa tudi v šolo ne. Dan, ki je prazen drugih obveznosti. A nam vsem želim, da bi njegov pomen in namen razširili na sleherni dan, ki ga živimo. Vsak po svoje, vsak na svoj način, pa vendar nekako povezani. Ni posameznika med nami, da v kulturnem prazniku ne bi pomislil na Francita Prešerna. Vsako leto lahko misel nam dobi novo dimenzijo, novo spoznanje. Verzi in sporočila pesmi, ki jih je zgolj za eno knjižico, pa živijo in nas spodbujajo, da iščemo in se pri tem učimo. In seveda se spreminjamo. Zato vas vabim, da letos prvič prav na kulturni dan, torej 8. februarja, na našem Šmarskem trgu, pred spomenikoma Slavku Grumu in Davorinu Hostniku, prisluhnete pesniškemu recitalu. Točno opoldan se bo jel vršiti, posvečen pa v ljubezni, ki ta svet vrti, ki ta svet obrača in mu daje smisel. Vsem sodelujočim se nocoj iskreno zahvaljujem za prispevek k učni uri za kulturo. Zato jih prosim, da se mi pridružijo tu na odru. Tadeja Kreča, Rahela Sinigoj Fojkar, pa seveda tudi vsi pisoči lilavci prosim pristopite. Magda Groznik, Andrej Hostnik, Jelka Jantol, Mirojka Miletič, Joža Ocepak in Marija Zupan. Iz znanega slovenskega filma. Moje misli pa drami predvsem en vers iz te pesmi. In sicer gre takole. Kdor zna letet, čeprav brez kril, ima oblak in grad. Leteti brez kril je zame krasna prispodoba in tudi spodbuda za osvajanje kulture. Lahko je smerokaz in hkrati cilj naših učnih let za kulturo. Prepuščajte se jim. Pustite, da vas spreminjajo in da vas bogatijo. Tako bo trden, vaš in naš grad, čeprav smo včasih vsi skupaj prav blaženo v oblakih. Hvala in lahko noč.